to! Take 16! Kam zdaj gledam, pa sem? Hej, dobrodošli v moji Guda Fooda kuhi. Danes bo pa torta. Nekaterim se zdi, da je vedno treba imeti dober razlog, da jo greš narediti. Ampak jaz nisem ena izmed njih. Tortolada! Tortolada je ful dobra in tudi praktična sladica. Lahko jo imate vedno na zalogi, zaradi tega, ker ne vsebuje jajc, tako da je lahko dlje časa shranjena tudi v hladilniku. Ej, piš! Najprej bomo naredili podlago tortolade. Potrebujemo 40 g mletih lešnikov, 80 g nesoljenih pistacij, 30 g orehov pekan. Hey! 165 g dateljnov in še 3 žlice javorjevega siropa. Vse to zmeljemo, da nastane enotna zmes. Uporabljam bom tale tortni model, zgleda mali, ampak tortolada je zaradi vseh teh oreščkov ful nasitna, tako da bo čist dovolj. Osnova, eni rečete tudi podlaga, ne? No, to je fertik. Čas je za čokoladno kremo. A ja, tudi ta video se vam splača pogledati do konca, ker vas čisto pri zaključku čaka podkupnina. Gremo nazaj k receptu. V multipraktiku zmiksamo 3 manjše avokade, 6 žlic javorjevega sirupa, 100 g kakava v prahu, 70 g stopljenega kokosovega olja in 85 g kokosovega mleka v pločevinki. Pomembno! Zato, da se kokosovo mleko takole sterdi, mora pločevinka čez noč v hladilnik, je pa uporabna tudi kokosova voda, ki ostane noter, jaz jo dam v smutije, kaše ali jo preprosto spijem iz kozarca. Čin! Sestavine zmiksamo in dobili smo božansko čokoladno kremo. Tole mora zdaj za vsaj eno uro v hladilnik, da se sterdi. Zdaj imamo pa čas, da naredimo tvojo novo najljubšo karamelo. Najprej na ponvi stopimo 40 g masla in 15 g kokosovega olja. Potem vzamemo navaden bel sladkor in ga damo stran, ne rabimo ga. Uporabili bomo kokosov sladkor. 90 g ga stresemo v ponev, mešamo kakšno minuto, potem pa dodamo še malo manj kot 1 dl sladke smetane. V tej točki ne zgleda najbolj lepo, ampak treba je samo malo počakati. O, poglejte tole! Ko boste enkrat naredili tako karamelo, ne boste hoteli poskusiti več nobene druge. Ej! Zdaj pa samo še sfiniširamo tole lepotico. Karamelo prelijemo čez čokoladno kremo, da bo res seksi, pa še okrasimo s pekan orehi, koščki svežih in dehidriranih jagod, pa smo. Prednjo postrežemo, jo za neki ur postavimo v hladilnik, še boljš pa je, če jo tam pustite čez noč, če se vam seveda uspe zadržati. Ena mojih najljubših tortic. Napišite mi spodaj komentar, katero torto imate najraje vi. Dodajte hashtag sladki petek in tadam, ste v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. In smo! Tamle spodaj je rdeč gumbek, na katerega pritisneš, če se hočeš naročiti na Lidlov kanal za še več mojih videov. Se vidimo naslednji mesec. Ciao!